Za pomlad poletje sem jaz pripravil kolekcijo z naslovom Instinct, ki se v bistvu ukvarja s tem, kar je vsem nam ljudem in živalim prvotnega, nekaj, kar imaš ti v podzavesti, neki naravni odzivi, nekaj, kar te intrigira, nekaj, na kar se ti odzoveš avtomatsko. In sem v bistvu pripravil pol moško, pol žensko kolekcijo, ki se dopolnjujete med sabo. Res tako v bistvu bazira na nekaj, kar je nam skupnega. Gre za v bistvu kombinacijo nekih mogoče malo bolj elegantnih pa malo bolj ležernih materijalov, tako da so neke viskoze, bombaži, svile, usnje, vse skoraj vse poletno, kar pride v poštev. Osem žensk, osem moški silhuet je črno-bela kolekcija, veliko grafičnih potiskov, z dodatkom modre barve, z raznimi detajli. V bistvu tokrat spet sodelujem z Ana Lozovski, ki je pripravila spet neke lastne dodatke zame. Saro Pirc je sva skupaj razvila mini kolekcijo ruzakov in z Tejo Klečke pa neke printe pripravila zame za kolekcijo, tako da sem en tako zelo dober tim, smo skupaj sestavili, tako da sem zadeval zelo super.